Mislim, da si Matej ne zasluži tihega občudovanja, s temi besedami se je film končal, ampak kar glasno občudovanje, ker mislim, da je on res en tak čarovnik. On lahko prikaže, pričara, razpre, razstre stvari, ki jih mi samo slutimo, ko gremo po gozdu, mimo nekega drevesa. On nam je pa zdaj vse to ujel in pokazal. In meni se zdi ti res en tak čarovnik. Jaz sem Mateja spoznala kot fotografa. On je bil najprej izvrsten fotograf. In ne samo fotograf, on je mojster naravoslovne fotografije. Zato sem jaz pripravila, če nam bo lahko kabina zdaj pomagala, da si pogledamo, kako sem jaz njega spoznala. V reviji National Geographic Junior in National Geographic Slovenija je on objavljal ene takšne nore zgodbe, ki jih nihče pred njim ni prinesel v naše uredništvo. Tukaj je recimo ena zgodba o živalih v mestu. On je našel, jaz ne vem kako, vse divje živali prosto živeče, ki si najdejo prebivališča v mestih in mi smo naredili potem takšne zgodbe, tle spodaj piše malo trčeni fotograf, a vidite. In recimo, za to reportažo smo dobili nagrado v Washingtonu med vsemi otroškimi revijami National Geographica, je bila to tistega leta najboljša reportaža. In ne bi bila najboljša, če ne bi bilo njega. Če si ogledamo še eno naslednjo, ki je pa za odrasle, tudi v juniorju smo jo potem še priredili za otroke, je bila pa zgodba o slovenskih žabah. In to ne kar o eni ali pa dveh žabah. On je našel čist vse vrste žab, ki živijo pri nas. In to so taki nenavadni posnetki, ki jih redko lahko. Gremo še kar naprej. Mislim, da bi morali biti še kaj naprej. A ne bo nič naprej? Aha, še. In mene je recimo najbolj presenetil tisto, ko si pofotografiral čist vse vrste, in to si delal v nekem prenosnem studiju v avtu, a je res, a se jaz prav spomnim. Lep pozdrav vsem skupaj, najprej še z moje strani. Irena, najlepša hvala za tak lep opis o meni in o mojem delu. Ja, tele žabe, ki jih vidite tukaj gor, sem jaz fotografiral v avtu. V prtlažniku. A vidite, da je čarovnik. On je res prav en coprnik. Ampak to sam te, ko so bile na beli podlagi. Zakaj? Zaradi tega, da jih ne uznemirjamo preveč, ker jih je bilo treba ob vodi ujeti za tistih 50 minut postaviti v tak improvizoričen studio in pol, kar se da hiter poslikati, da so rekli, da imamo tega fotografa. In kaj si potem s temi žabami naredil? Ja, nazaj smo jih vrnali, no, to sem tam, ko smo jih vzeli. To sem hotla slišati. Midva sem se spoznala, ne, kot fotograf in urednica, ampak ti si med tem posnel svoj prvi daljši dokumentarni film, ki smo ga zdaj videli. Pa me zanima, kje si se naučil tako veliko o pticah, o živalih, da jih ti lahko fotografiraš, pa ne samo ptice, mi smo videli še voluharco, pa pomagajte mi. Lisico! Kaj še pravijo? Zajčka! Krta! Dobro so gledali. Ja, lepo ste spremljali. Ti moraš veliko vedeti o teh živalih. Kako si jih našel? Kako veš, kako se vedejo? Kje jih dobiti? Kje si se toliko naučil? Ja, jaz sploh nisem noben biolog in nimam nobene šole, ki bi mi dala to znanje. Moja šola je pravzaprav bilo to, da sem 30 let skoraj vsak drug dan bil v gozdu. In od njih sem se jaz vse naučil, ker sem opazoval živali. To je pa bila dobra šola. Ja, kajti v dnevno sobo pride mogoče kaka vešča, osa ali pa kak zablodeli netopir. Res je. Ta film, ki smo si ga zdaj ogledali, je Matej snemal eno leto. Eno celo leto. In malo bomo še počakali. Irena, moram popraviti dve leti. Dve leti? Celo dve leti. Dve leti, samo jih pokažemo v obdobju enega leta. Tako je, mi jih spremljamo v obdobju enega leta, pa me zanima, ti si iz Velenja in to je na tvojem domačem pragu, ko rekoč.
Ja. Kolikrat si se tja odpravil? A si šel v vsakem letnem času enkrat, enkrat spomlad, enkrat polet, enkrat pozim, a si šel malo večkrat? Ja, vsega skupaj smo snemali 380 dni. To je ogromno. V obdobju dveh let. Ne. In meni je res bilo, naša jezera so pravzaprav streljaj stran od mojega doma. In zato, ker se, zato sem lahko, takoj, ko sem imel malo prostega časa, takoj odrvel dol in, in opazoval, kaj se dogaja. Ker namreč, če si dost v naravi, ti lahko te zgodbe, ki sem jih jaz danes vam prikazal na platno, vidiš. Drugače, ne. Ja, meni se je zdelo, ko sem to gledala, da ti živiš čisto v drugem svetu, kot mi. Mi imamo čisto druge ptiče tukaj v Ljubljani. Prvo so vsi pisani, pa taki fini, pa imenitni, pa tako malo tropski. Ti pa res poznaš še malo globlje, malo druge stvari kot mi. Vse so pri vas tudi, samo mogoče jih ne znate opazovati, pa ne znate jih videti. To je mogoče problem. Drugače so pa pri vas skor podobne vrste. No, zdaj si me čisto potolažil. Hotla sem te še vprašati, koliko vrst ptic smo videli v tem filmu? Vsega skupaj je 62 vrst ptic. 62. Zgodb živalskih je pa 25. 25. Jaz sem na začetku pozabila povedati, zakaj je tako pomembno, da so ta jezera spet živa, da so polna življenja. Ne samo zato, ker je nam lepo, ko hodimo, pa jih poslušamo, pa gledamo, ampak tudi zato, ker je na svetu ene 200 tisoč vrst ptic in med njimi jih je kar 200 ogroženih. To pomeni, da smo jim ljudje tako spremenili življenjski prostor, da nimajo več kje bivati, kje gnezditi. In zato je tako pomembno, da se ustvarijo taka, taka okolja, kjer jim je spet prijetno, kjer imajo vse pogoje, da so lahko zadovoljne. A je res? Tako. Zdaj bi pa jaz še Carmen povabila, njegovo asistentko, kar več vrst asistentk se mi zdi, da si, Carmen, in tudi življenjska sopotnica, tako da mislim, da ta film je tudi en tak velik uspeh tudi za tebe. Pa me zanima, ker sta bila veliko krat skupaj na terenu, kakšne imaš najbolj neprijetne spomine? Zdaj, ko smo gledali, vidva sta snemala v dežju, v snegu, po noči, kaj je bilo? Najbolj težko. No, jaz najtežje prenašam mraz, tako da to je bilo meni mogoče najbolj neprijetno, kar se pa živali tiče, bi pa rekla žabe. So mi bile mogoče malo neprijetne. Neprijetne? A si jih morala prijeti? Ja, seveda. Kako pa posnameta, meni se zdelo tako iz zraka, te posnetki teh jesenskih gozdov, kako se to naredi? Z dronom ali? Ja, takim majhnim letalom, ki mu rečemo dron. Potem, kako sta tisto voluharico noter v gnezdo, to je brlog, gnezdo, kaj ima ona? Ja, ta je pa malo daljša zgodba. A se je dal na kratko povedati? Zelo na kratko. Da smo voluharico posneli in krta, je bilo treba pol leta prej, pred samim snemanjem, narediti en tak lesen zaboj, noter spelati take cevi, pol pa zemljo nasut, pa travo posjati, pa čakati pol leta, da se trava fajn zaraste, pol pa, ko si ti to odprl, je zgledal tak lep naravn rov. In pol si mogel iti na travnik, si sposoditi eno voluharco za kako urco, dve in posneti. Ampak je treba voluharco tudi najti, kako ti to najdeš? Slučajno je bilo takrat mišje leto in jih je bilo polno. Rekel si za juniorja, da so živali edini igravci, ki pobegnajo, ko prideš na snemanje. Sodelovanja z režiserjem se sodelovanju se skrajno upirajo. Kako Seveda. Si jih prepričal, da so sodelovali? Honorar si jim ponudil ali kako? Neke vrste sem jih res mogel, kako bi temu rekel, privabiti. Privabiš pa človeka z denarjem, žival pa s hrano. Dejansko si jih dejansko, vse s hrano privabiš? Ne, ne, ampak tam, ko one lovijo, se zadržujejo in tja prideš. Tiste, ko pa je malo težje dobiti pred objektiv, jim pa posuješ malo semen in pridejo blizu. Recimo, kako sta posneli tiste prizore na vodi? A si bil v kakšnem čovnu ali kaj, ko smo videli eno gnezdo, ne vem, katere ptice, ki je bilo zdaj na koncu, čisto na vodi. Tam, ob vodi. Ob vodi. Ja. Ja, slučajno je tist ptič imel zelo blizu obale gnezdo.
Tako da je bil praktično 2 metra, 3 metre največ stran. In ker te ptice živijo v nekakšnem industrijskem območju, so vajene človeka in se ga ne bojijo toliko. In te tudi bližje spustijo. Kaj pa po noči, ko drugi smrtniki spimo? A jaz si vaju predstavljam, kako sta kolovratila tam z neko težko opremo, Carmen prikimava, a mogoče lahko ona odgovori na to vprašanje, kakšne so noči. Pa koliko časa recimo takšno nočno snemanje traje? Ja, zna se kar zavleči to nočno snemanje. To seveda ni en poskus, teh poskusov je mnogo. Zdaj, če omenim, recimo, ko sva snemala Polha, se je toliko zavleklo to snemanje in bilo treba počakati na jutro še na en kader, tako da smo kar pod tisto slivo prespala v bistvu. Se pravi, vajne noči so burne. Ja. Zelo. Zdaj pa, mogoče, ker imamo tukaj žene posebne goste, pokličemo še ostale člane ekipe na oder. Niso vsi, en drobec tvojih sodelavcev je danes z nami, a jih mogoče kar ti povabiš? Ja, jaz bi povabil Jureta. Jure je tist, ko zadnje tako lepo govori. Jure je Longika. Potem bi še Andreja Vojeta, ko je čist tukaj. On je naredil par tudi podvodnih posnetkov. Absolutno. Pa dobrega filma ne bi bilo nikoli brez dobre glasbe. In to glasbo je ustvaril moj prijatelj Leon Firšt. Zelo nadarjen in zelo kreativen skladatelj. Zdaj imam pa jaz za vsakega od vas eno kratko vprašanje. Eden najbolj talentiranih mladih skladateljev je ustvaril glasbo za Veroniko Deseniško, za musical, ampak to je bil pa vaš prvi film. Pa me zanima, kakšna je bila ta izkušnja ustvarjati glasbo za film, za ta Matejev film? Ja, ni bil prvi film v bistvu. Ni bil prvi film? Ne, ne, ne. Ampak je bilo pa nekaj čist posebnega. Ja. No, vse glasbo ste tako slišali, ampak moram povedati, da je bilo z enim takim norcem res fajno ustvarjati. No. A lahko to razložite, ta norc pa to? Ja, enkrat me je poklical, pa je pač rekel, Serbus, ti zdela meni dokumentarni film o pticah, če bi lahko muziko napisal. Pa je bilo malo čudno, ker še nisem poznal njegovega imena, ker je bil pač prej v fotografiji in pol meni link poslal in sem se v bistvu že takoj zaljubil v prve kadre, ki so bili še brez neke zgodbe, brez voice-overja. In ja, in sem takoj začel dobivati ideje, ki mu na začetku niso bile najbolj všeč, ampak smo prišli na skupno noto. In mislim, da vam je zelo lepo uspelo. Danes sem malo bolj natančno poslušala vse zvoke, ker mi je Matej povedal eno skrivnost. A ne vem, a jo lahko povem naprej? A poslušate? Ta skrivnost pa je, da vsi ti zvoki ptic, ti naravni zvoki, sploh niso posneti takrat hkrati z njegovim posnetkom, ampak vse, kar smo slišali, potem oni naknadno dodajo tem podobam, tem posnetkom. Jaz to nisem vedela, sem čist najprej malo zgrožena, pol pa zelo presenečena, ker to je zelo velik dela. Ne? Mateja, lahko to razložiš, zakaj je to potrebno? Ja. In ali je to običajno, ali to samo kakšna celjska navada? Ne. Velenjska? Ni. To se drugače vedno v filmih dela. Predvsem zaradi tega, da je zvok bolj čist in bolj kvaliteten. Vsi zvoki so sicer, ali pa večina je originalnih. Se pravi, jaz sem mogel iti, ko sem čul ptiča tam, ko je pel, ne? Ni bilo časa ali pa priložnosti, da bi mikrofon še mozram potisnil, da bi še on malo v mikrofon zapel. In je bilo treba pol prvi dan ga posneti, drugi dan pa priditi, pa ga čakati sam z mikrofonom. Pa po možnosti, ko sem rekel, kako privabiš semena, potrosimo, skrijemo v mikrofon v grm in on, ko se naje, začne pet malo. In tak pridemo do posnetka. Jure, ko jaz slišem vaš glas, mene tako objame en tak plašč teh besed in tega ugodja in se mi zdi, da bo vse dobro in da bo film tako lepo prišel do konca. Jure je zelo izkušen radijski novinar, urednik,
interpret, tudi pravljice pripoveduje. A ne? Občasno. Časih, ja. Veliko projektov je za vami, pa me zanima, po čim si boste zapomnili ta Matejev projekt, ta film? Po tistem, kar ni moje področje in to je to, kar vidimo. Ne? Tudi jaz sem bil navdušen, takoj, ko sem dobil povezavo na delovno verzijo filma, kaj se da posnet pred našim pragom. To je, Matej, res neverjetno. Ne? Kar se pa ugodja tiče, recimo pri poslušanju, moram pa jaz povedati, da seveda moje snemanje sploh ni bilo tako neprijetno. Jaz sem snemal v svoji delovni sobi, ki je ob enem spalnica. Najbolj neprijetni trenutki so bili, kadar je mimo pripeljal avtobus ali pa malo dlje vlak, ker sem moral ustaviti snemanje pa počakati, da se ta hrup neha. Ni bilo hudo. Ne, to je bil res privilegij sodelovati pri tem filmu. Andrej, za vas je pa malo manj udobno, ne? To pa ni v svoji spalnici. Andrej je poskrbel za vse podvodne prizore, 4-5 ali koliko jih je, ki jih ni mogel Matej sam posneti. To so ta potopljeni gost, ki smo ga zdaj proti koncu videli. Pa me zanima, a to pomeni, da se potem morate vi v potapljaško obleko obleči, pa s kamero pod vodo ali kako? Ja, natanko tako dobro večer vsem skupaj, tudi v mojem imenu. Mene Matej povabil k sodelovanju, razložil mi je, kaj počne, mi da sem se spoznala preko National Geographic, ko sva pred leti razstavljala skupaj na Ljubljanskem gradu. In takoj sva se začutila, sva se odločila, da bova obdržala vizija, ne, da ostanava v stiku, no, in tako mi je razložil svoj projekt, povedal mi je, o čem bo ta film govoril, in tudi fotografije, ki sem jih videl, a ne, so me seveda prepričale, da sem z veseljem se odzval v obilu in sodeloval. Kar nekaj časa sva se lovila, predvsem sva iskala pravi termin in pa seveda lepo vreme. Potem nam je v bistvu nekako nepredvideno tudi uspel, tako da Matej je seveda poskrbel za vso logistiko. To pomeni, ko sem se jaz prišel do Šaleških jezer, sem se seveda oblekel v potapljaško obleko, pripravil svojo podvodno kamero in potem najo je en gospod s tistim čovnom odpeljal tja, kamer je pač Matej določil in on je meni seveda mogel tudi zelo natančno povedati, kaj bi on želel posneti. A ne? Tako da smo se mogli mi da kar veliko pogovarjati, no in potem bom rekel, nekaj od teh kadrov, ne vsi podvodni, ampak nekaj od teh kadrov smo potem tudi danes videli v tem filmu. Tako da tudi jaz sem v bistvu vesel, da smo sodelovala, a ne? In Matej, kakšen izmed znanih Slovencev bi rekel, kapo dol. Jaz moram povedati še to, da film pobira nagrade že kar po vsem svetu, lahko rečemo. Tri nagrade je že prejel pred ljubljansko premiero. Enega na Kitajskem za najboljšo fotografijo dokumentarnega filma, na Finskem in v Estoniji. In kaj vse šele bo zdaj po tej premieri? Jaz bi se zahvalila članom ekipe za tole ja, kratko jaz pa še moram nekaj povedati. No, tamle dva stojita, mislim, tamle stojita dva. Pa ona dva. Ja, aha, ja, no, jaz bi jih pa povabil, ker sem. Prite. Zamenjamo se. Zakaj sta ona dva namreč tam? V filmu ste videli malo uharico, to je pa velika uharica. Pa ste videli kragulja, ampak to je odrasel kragulj. On je še bil pa mladič, ko je bil tak bolj hodrast. Ko ni mogel race uloviti, ne, ker je bil prepočasen. Zdaj, pri teh sovah, vse s temi sovami se boste lahko pol fotografirali, jih malo pobožali. Uharca, velika mala sta si precej podobna, s tem, da je ta dost večja. In če bi ta v naravi videla malo uharco, bi jo pojedla. Ja, grize, ko je. Drugače pa kluva. To je pa kragulj in zakaj smo mi v filmu, mi smo, moram to povedati, da v filmu je bil uporabljen za to zgodbo odomačen kragulj. Zaradi tega, ker je z naravnim nemogoče posneti tako dobre kadre. In jaz sem ravno to hotel prikazati, kako spreten je ta ptič. Ta ptica, verjamete ali pa ne, lahko leti skozi grm, s tako hitrostjo, kot da bi vi kamen vrgli in se nič ne poškoduje. Danes seveda tega ne bomo prakticirali, bote pa lahko pol
jo malo pobliže pobožali, spoznali, pa se tudi z njo fotografirali. Ja, no. Z nami sta Andrej in Simon, to sem še želela povedati. To sem pa pozabil tudi jaz ja, povedati. Ja, Kragulju je ime Atila, strašni, silni Atila, Sova je pa Šluki. In še eno stvar bi želela poudariti, to niso živali vzete iz narave, iz divjine, a ne Matej? Ja. Niso jih ugrabili pa vdomačili, ampak? To so doma vzrejene ali pa kupljene v tujini. To bo ta ona dva povedala. Kje si dobil sobo, povej, ker to jih zanima. Ta je kupljena v tujini. Ja. Tudi. O. Vidite, prehiter sem bil. Ja. Atila pa je doma. Aha, ta je pa. To je pa njegov. Tak da, ja, vidite, tiči so... Živali so zelo neprevidljive. Takrat, ko si misliš, da jih najbolj poznaš, te zelo presenetijo. Zdaj sem pa jaz prepričana, da imate vi kakšno vprašanje. Bodi si v zvezi z živalmi ali pa za ustvarjalce filma. Lahko karkoli vas zanima, kar jaz nisem vprašala, pa vas zanima, zdaj je čas, da vprašate. Luka, kakšno vprašanje? Najbrž smo vse povedali zanimivo. No, ne, imamo eno vprašanje. A skupaj vprašam. Bom jaz v imenu mojega sina. Zanima ga, kako postaneš sokolar? Oziroma nekdo, ki goji ptiče doma. Ali lahko to poklic? Kako postaneš sokolar? Ali lahko to, da gojiš take ptiče, kot so orli ali sove? Ali lahko to poklic? Nekaj, kar počneš kot... Ne, to bi mogla ona dva odgovoriti, pravzaprav. V Sloveniji živeti od tega verjetno je zelo težko. So pa ljudje, ki živijo od tega v Sloveniji, samo ne kot sokolari, ampak kot vzreditelji, kot gojitelji. Pa ne kraguljo, ampak sokolo. Se pravi, to ni poklic, ampak je bolj hobi. Hobi. Poslanstvo. Še kakšno vprašanje morda? Kako se pa ptica vdomači? Dobro vprašanje. A bo kjer odvajo, poveda še damo Simonu priložno. Simon ima ogromno ptic doma in ima zelo velike voljere. Ne? To so take velike kletke, da lahko ptiči fajn se počutijo, da uživajo, da lahko se spreletavajo. Ja, to je pač, da je mogoče mu čim boljšo bivanje. Največ je pomembna ljubezen do ujet, do ptičev, moramo biti prijazni in seveda dobra hrana, zdrava hrana in pol se to tudi od ujet tudi vrača. No? Tak da. In je ta gospod Simon doma? Z Gradovsa, z Koroške. Z Mute, a ni? Muta in Šentil, od daleč sta prišla. Če imate pol željo, bomo z gospodom Andrejo zun spredi in bote tudi lahko bolj vprašali, pa se pozanimali, pa tudi so bote lahko malo pobožali, tak da. Še eno vprašanje tamle gor. Na to jaz ne znam odgovoriti. Ja, bom jaz odgovoril. Moraš imeti prvo veliko hektarjo zemlje, pa si narediti taki veliki azil za živali. Aha. In boš pa lahko skrbel za živali, ki so poškodovane in za živali, ki ljudje grejo na dopust in ti bojo pripeljali kuška in boš skrbel dokaj, da bo oni na dopustu. Pa boš dobil še plačeno zraven. Meni so tudi zelo všeč sobe, pa sem pogledala tudi na internetu, pa v bistvu piše, da so sove v bistvu agresivne živali in ja, in me zdaj to zanima, kako je s tem. Ja, agresivne dive živali, ki se bojijo ljudi in ki se branijo, so lahko zelo agresivne in zelo nevarne. Te živali, ki pa so vsak dan v stiku z ljudmi, naprimer ta velika uharica imemo je Šluki, že 12 let je star in dosti smo že skupaj preživela prostega časa na terenu, kot z Matejem,
in tudi kje druge. Tako da žival se navadi, začuti, da ga imaš rad, da nisi ogrožen, da ga ne ogrožaš in tudi potem se pustijo, da ga lahko božaš, se ga dotikaš in to je to. Ne? Če se ne motim, Šluki je vzgojen od malega pri tebi. Ja, no, v bistvu je bil star 10-13 dni, ko sem ga prepeljal z Avstrije, tako da je takrat, ko je bil čist tak puhast, je vedno zelo mene hodil in vedno je vedel, pač vedobil hrano in tako se je potem tudi navadil, da pač sem jaz tisti, ko skrbim za njega. No. In on si misli, da je človek? On je, ima mene skor kot za partnera, no, tako bi rekla, rekel, ja. Tako da, spomladi imamo malo težav glede tega, ampak čez leto pa kar gre. Simon je pravzaprav njegova ljubica. Še so vprašanja. Imamo še čas, Barbara, za vprašanja? Še dve vprašanje vzamemo. Kako ste posneli to, ko je ptica letela, pa plahotanje peruti zraven? No, aha. A še meni je ime Leon. Prav, evo Leon. Tako sem prej povedal, najprej posnameš žival, ker si zelo vesel, da jo sploh lahko posnameš. Se pol naslednjič pa moraš posneti zvok, ampak zvoka ptice, ko leti, sem jaz drugač posnel, kot sem prej povedal to. Sem pa slučajno našel, ker ob naših jezerih je tudi dost labodov, in je eno noč enega laboda pohrustala lisica. In edino, kar je pustila peruti. In jaz sem te peruti vzel in sem jih doma pol v studio pred mikrofonom tekle frfotal z njimi in pol smo dali ta zvok, da zgleda, kot da on ptič res leti. Še eno vprašanje. Tamle zade eno majhno roko vidim. Jaz sem pa hotla vprašati, da imam jaz eno sovico doma, ko se igram, da je ta plava in jaz sem vida. Eno sovico doma, ki je prava? Se igra. A je živa ali je plišasta? Plišasta igračka. Hvala, ja. Hvala za ta komentar. Mogoče damo Matjažu tule besedo, ko vidim. Aha, da. Še ena velika roka, ja. Hvala. Zanima me pa ena druga stvar in sicer že takoj na začetku filma sem bil navdušen nad temo, nad glasbo. Tako da, Leon, res kapo dol. Zanima pa me, glede na to, da sem prej slišal, da sta imela na začetku, ker ene, saj tako sem razumel, ene take mogoče zelo različne, pogleda, kako je bo to sodelovanje, ker resnično je top. Za moj okus, vrhunsko, kako je z glasbo podložil, ko ste podložili to sliko in res sem navdušen. Ja, tukaj bi mogoče Leon še kaj povedal, ampak jaz bom povedal čist na kratko. Res je, ko smo prvič prišla skupaj, mislim, ko je že Leon naredil par vzorcev glasbe, se dobila na kavici in sem jaz malo bledo gledal, ti pa poslušal. Ampak sem rekel, dad, ziher ve, kaj dela. In sem mu pustil in pol je on sam se naredil in brez heca, ko sem jaz celo glasbo slišal, kako je on točno rekel, le tole dej na tati, minutaži, to. In ko sem jaz celo glasbo zložil, verjemte mi, meni so kocine šle vse posod po roki in od navdušenja sem se zjokal, kar od mene ne bote zlepa videli. Bravo. Še zadnje vprašanje. Rokavico. Zakaj rokavica? Spet si bil prehiter. Ker imajo vse ujede in sove zelo ostri kremplje in da lahko obstanejo na roki,
se morajo primiti in pri tem bi nas poškodovali brez rokavic. Jaz verjamem, da imate še veliko vprašanj, tudi tisti, ki se jih niste upali na glas povedati. In zato predlagam, da se Šluki pa Atila prestavita pred vhod kina, ker se bosta boljše počutila tudi na prostem, da si jih lahko še odblizu pogledate, jih morda pobožate, pa še kaj vprašate. Sicer bi se pa rada zahvalila vsem soustvarjalcem filma, da ste si vzeli čas in danes prišli k nam, Mateju in Carmen, ki sta prišla in pogledala svoj film že ne vem katerič. Hvala za vse zanimive odgovore, za to, da si nam odstrl ta neviden in skrit svet. Vas pa vse vabim, da pri odhodu oziroma zdaj, ko gremo ven, na pogostitev v kavarno, na ptičjo pogostitev, bomo videli, kakšna bo. Upam, da niso miši. In še bi vas opozorila, da si vzamete čudovito knjižico Ptice jezer, ki jo je Matej ustvaril skupaj tudi s svojimi sodelavci in je namenjena prav otrokom, da boste o filmu še razmišljali, da se boste malo poigrali. In spomniti vas moram še na zadnjo stvar, da s to svojo brezplačno vstopnico lahko kupite reviji National Geographic Junior za otroke ali National Geographic Slovenija za odrasle s 15-procentnim popustom tukaj na blagajni in da to povejte še vsem svojim prijateljem, da naj pridejo, si ogledajo film in kupijo revije, v kateri lahko preberejo veliko zanimivih in osupljivih zgodb. Jaz vam želim dobro ptičjo pojedino in eno lepo popoldne. Sam še nekaj, jaz pa moram povedati še nekaj čist za konc, da filma nikakor ne bi bilo brez tehle. Velenje, Šoštan, HSE, Kino, Festival, Fivija, BirdLife, Dobs, Premogovnik Velenje, Prirodoslovni muzej, British Library, Slovenska zveza za sokolarje in MK Audio, ter seveda moje izjemne snemalne ekipe, kot tudi moje drage, ki me je ves ta čas, ker sem bil, verjemte mi, zelo tečen, ko sem ustvarjal, prenašala. Tako da, najlepše vam hvala.